Ker tle bomo začeli delati, bomo prve izkušnje dobivali, začeli probavati, bomo spoznavati delovanje, pač, kako se dela z računalniki, z stroko nasploh, programiranjem, sestavljanjem računalnikov. Tle, kaj vidite, bo strežnik soba in to bomo verjetno mi pomagali sestaviti, postaviti, ali pa saj bo bilo razloženo, tako da je zelo fajn. Take stvari, ko se jih drugače ne bi mogel naučiti, se lahko tukaj zdaj zelo enostavno naučimo.